Nechám pak za to. Ajde Bog da te vidim kako boš gor skočio. Ja pa čas. Žigneno.
blagoslovljeno, naj ima veliko sadov in naj tukaj res neki raste v korist te družine in te kmetije. Nam pa daj blagoslov in občutek, da smo vendar nekaj dobrega storili. Ne, da bi pričakovali nekaj plačilnosti. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kaj je bilo začetku, tako zdaj se le in veko najam. Da zdaj pa pobegno. Misliš, koliko je fejs nagnjeno? Je to močna kost. Kaj ne vre skište pre... Praviš križevnik je to. Ja. Vse je nas to za gorsom. Je... Ja. Bi rekel. Ni tako zelo prehodno.